Provokativna, neposredna in hudomušna predstava je dodobra nasmejala gledalce v klubu KGB, ki so skozi dialog med Sigmanom Freudovom in Moniko Bikinski odkrivali skrivnosti odnosa med moškim in žensko. V naslovu predstave se pojavi lepotica, o kateri ni nobenega dvoma. Toda kdo in zakaj je psihoanalitična zver? Baje jaz zver, šovinističen, ne vem kakšen še. Pač skozi psihoanalizo se o seksualnosti govori brez dlake na jeziku. Freud je želel vedeti, kako ženska uživa. Jaz sem pa Sigmund Freudep, ne? Freud pa Vodep malo skloniran. In zdaj jaz pač veljam za tega šokantnega, ekstravertnega, ne vem kakšnega mislica. In to je zdaj zversko zobovje. Ne? Moja teorija je nadležna, še posebej za dan žena. Ker govorim, da dan žena ni več dan žena, ampak je dan moškin, ne, se pravi enih možatih faličnih žensk. Ta dan žena se lahko prelevi v noč čarovnic. In mi moški bi pa radi, da bi ženska bila lepa, pa taka bolj nežna. Da ni neka petelinka, ki reka pa kluva. Že tako smo čist brez organa, ne, brez jajce, vnuhi. In zdaj, da nas kastrira še ta ženska, ne, že sistem nas kastrira. In zdaj, če bi ta ženska postala zopet ženstvena, bi bilo lepše živeti. Sigmund Freud je odrski alter ego psihoanalitika Romana Vodeba, ki svojo neposrednostjo pogosto razburja. Kako različna sta si Sigmund Freud in Roman Vodeb? Kako pristno preslikavo resničnosti lahko spremljamo na odru. Tisti, ki so videli tolo igro, pa tisti, ki grejo meni uživo se pogovarjati, pravijo, da nisem uživo tako nadležen, pa tako pikanten, da sem bolj nežen, obziren, sočuten. Ne? Čeprav sem pa že slišal nekatere, da sem jaz kar isti tam na terapiji ali pa na odru. Jaz moram povdati, da ni isto. Ne? Mogoče pa malo pretiravam na odru, ker če čem jaz še malo nasmejati te ljudi, moram malo pocukrat pa po čilija gor dati, ne. Je pa zadeva teoretsko zelo korektna to na odru, kar govorim, to niso neke pravljice, ampak to je kar konsistentno jedro. A ja, seveda, vi pa ljubčka. Ja, Vlogo neurotične, izjemno zapeljive Monike Bikinski je izvrstno odigrala Monika Jekler. Pogovor s psihoanalitikom odpira vedno nove in nove zakonitosti odnosov med moškim in žensko. Zdi se, da je Sigmund Freud eden zadnjih borcev za najbolj naraven odnos med dvema osebama. Današnja družba, ne, ta legebitrovska, feministična, je malo nora. Jaz sem levičar, ampak nismo vsi levičari nori. Jaz sem napisal knjigo o spolu, ker sem ljudi poučil, da je oče bitje s penisom, ženska pa bitje brez penisa. In ta dva stopata v oidipalno fazo in staršujeta otrokoma, sinu in deklici. In če oba dva opravita različno vlogo, oče možato, mama feminilno ljubečo, potem bojo otroci normalni. Ne? In punce si bojo znale alfa samca zbrat na belem konju ali pa črnem vrancu, ne pa bleferja na sivem oslu. Ne? In če bodo moški doživeli normalnega očeta, ljubečo mamo, ne? Bodo se utkali v sistem v družbi tako, da bo družba normalno funkcionirala. Ne, da imamo mi gomilo patoloških narcisov v politiki, ki kradejo, lažejo in bo zafurali celo državo. Duo komedija Ob dnevu žena je bila poučno darilo ženskam, ki so se lahko, če so le pozorno prisluhnile, veliko naučile. Pozivam ženske, da naj se vrnejo v ženskost, naj spoznajo, da sta spola različna, ne, da mi rinemo, ker imamo rinjajoče genitalije, ženske so pa sprejemajoče, ker imajo sprejemajoče genitalije. Ampak te genitalije treba not dati varnost, denar, zaščito, denar, evre, franke. Ne. Moški pa naj zejakulira te evrčke. Ne, ona mu pa naj vrne nemočnost, pa kak lepe obline, in to pol kompatibilno paše ko ata na mamo. Predstava, ki je primerna samo za odrasle, ne pušča mešanih občutkov. Lahko jo obožujete ali pa jo v besu zapustite že po 10 minutah. Kake moškine, kake direktorce pa ministrice sem pride, to bojo zapustile, pa še denar nazaj hotle. Ne? Se mi je to že dogajalo, ampak 90% ljudem, ki če dajo roko na srce, vejo, da jaz govorim resnice. Ne? Se pravi, tak je govoril Rugl.
Janez Rugl, pokojni, ne šokantni, zdaj pa ni Rugla, ok, bom pa jaz tist, bom povedal, kaj je normalno in naravno. Ne glede na to, če verjamete, da o odnosih med moškim in žensko veste že vse, vam ogled predstave toplo priporočamo. Obstaja ona, ko pride k meni in jaz bi tukaj rada imela moškega, samo da bi bil impotent. Moškega bi imela, zato da bi imela neko... Zakaj bi pa pol imela? Tudi jaz ne vem. Fotra ni imela. Zakazat. Da bi šla jagode obirati, ali pa tam, ne vem ko. Zakazat, ne, fotra ni imela ženska, ne, in pol bi imela...